Kaj nam boste pa danes sploh pokazali? Danes bomo pokazali opremo, ki jo uporabljamo v reševanju iz prometnih nesreč, ko voznik oziroma sovoznik, ki ostanejo v okleščenem avtomobilu, kako ga varno spravimo ven in predamo reševalcem. A veliko krat rešujete voznike iz avtov? Prometnih nesreč sicer kar veliko, ni pa v vsaki prometni nesreči potreben tehnični poseg, kot temu rečemo pri gasilcih. A je to zelo nevarno početi? Ja, nevarno je lahko za tistega, ki ga rešujemo, tudi za gasilce, ampak zato uporabljamo tudi primerno zaščitno opremo, ki jo boste tudi danes poznala. A to je avto, na katerem bomo danes simulirali prometno nesrečo? Tako je, na tem avtomobilu bomo pokazali našo reševalno opremo in postopke, kako rešimo ponesrečenca iz avta. Kdo od vaju bo igral ponesrečenca, pa kdo bo pomagal nam? Jaz bom igral ponesrečenca. Jaz pa pomagal vam. Ok, gremo kar v akcijo. Ti greš noter, ne? Tudi je tole. Te, kaj je strah? Ne. Kar usedi se, evo. Ti si zdaj voznik, ki je bil udeležen v prometni nesreči in mi te bomo reševali, prav? Ja. A jaz sem zdaj pripravljen. Ja, skor. Še če lade daš na glavo, dobiš rokavice, pa boš tako opremljen kami. Kar odpri. Zaradi razvite plačevine se vrata ne dajo odpreti, tako da bomo naredili kar prvi pristop iz druge strani, temle okay. S kolegom. A vi boste malo pomagali? Seveda bomo. Gremo, fantje. Prometna varnost, požarna varnost. Akcija. No, pa greva še ta vrata, proba, da pa še tela odpri, mogoče se bo te dala. Ja, te že pa no, imamo srečo, evo. Živjo, moje ime je Mark, gasilec iz Mengša. Prišli smo ti pomagati, prav? Ja. Ne se premikati. Kar gremo zadi, kako ti je ime? Jaša, koliko si star Jaša? Vrede, lepo. Prijela mi se zadeleženo prometno nesreči. Vse bo vrede, prav? Klele, te bom mečko ne razrhlal. Dobil boš vratno opornico, da zavarujemo tvojo vratno hrbtenico, prav? Hvala. Tole boš klele zadi. Hvala. Tole je zato, ker bomo dele zbijali steklo, pa mečko bo pokal, veš? Tako da neč se ustrašati. Zunaj boš pa tik tak. Čez glavo te bom pokril, prav? Ja, takole. Hladno. Kaj pa sploh delajo to fantje zdajle? Fantje delajo stabilizacijo vozila, da se bo med tem, ko bomo mi delali s hidravličnim orodjem, vozilo čim manj premikalo in s tem ne bo ogrožalo zdravja še dodatnih poškod pri našem ponesrečencu. Je avto dovolj stabiliziran? Ja. Kar v redu, a ne? Super. Zakaj pa sploh odpiramo haubo? Ja, zdaj je treba odpreti v bistvu naš tale pokrov, da odklopimo akumulator, da se med samim reševanjem izničimo možnosti kakšnih sprožitev airbagov in podobnih elektronskih zadev. Ja. Zdaj, ključ. No in zdaj, ko je akumulator izklopljen, lahko pričnemo z reševanjem, razpiranjem in rezanjem vozila. Evo, zdaj bomo s tem razbila šipo. Okay. Zoli. Jaša, neč se le premikati, zdaj le bom šipa razbil. Zdaj pa zvonijo pogaj. Prvon jo bi tako. Pazi, Jaša, šipo smo odstradali. Ja, zdaj pa bomo pačeli z rezanjem. Vodi imaš gumb, ki ga pritisneš in grejo štare na razred. Kaj še? Pa bomo škarel obrindel panč. Evo. Pe. Je. Živjo, a si v redu? Ja. No, zdaj smo vrata odstranili, če vidiš. Zdaj te bomo podali na lusilo, pa odnesel, pa te preverili. Na Mihovo tri. Ok, gremo na tri, rotiramo. Ena, dva, tri. Čas je zaradno. Ok, imam noge. Naš? Ok, gremo na tri. Ena, dva, tri. Priprejemam. Maš? Ja. Dobro. Ga spustimo dol na tri. En, dva, tri. Vi dva že držite nosila. Na tri naredimo iznos na varno točko. En, dva, tri. Evo, fanta, zdaj sta videla, kako zgleda reševanje ponesrečencev iz prometnih nesreč. Kako si se počutil noter v avtu kot ponesrečenc? No, malo je bilo grozno zaradi tistega pokanja, ampak v redu. Kako se je pa tebi zdel biti gasilc? V redu, vroče bi bilo, dobro je biti gasilc. Sam bi zmogel to vse? Ne, nikoli. Zato je treba, da je ekipa, a ne? Ja. Tako je. Kaj pa zdaj pride na koncu vsake intervencije? Pospravljanje. Tako je, gremo pospravljati.